Veste, danes nas čaka prav pomemben del naše zgodbe, tako da predlagam, da kar začnemo. Kaj ne? Ja. Joj, pomagajte mi. Kje smo že res ostali včeraj? Na 7. poglavju. Doktor je dal dol v tole. Maka je uto v graven kamen dvignil. Jo, seveda. Še vem, kje smo ostali, še vem. Zdaj pa poslušaj. Tiste čase je živel kralj Bela, kralj Ogrskega kraljestva. Oselnica, kjer je živel Peter Klepec, je bila prav na meji tega kraljestva. Ravno v teh dneh pa so po svetu plenili Tatari, grozni vojščaki, željni zlata in drugega bogatstva. Prišli so vse do mej Ogrskega kraljestva in ga napadli. Kmalu so se prebili do glavnega mesta, kjer je imel kralj Bela svoj dvor. Tatari! Tatari napadajo! Vaše visočanstvo, Tatari nas napadajo. Kaj? Kaj so lahko tako hitro prodrli do nas? Koliko pa jih je? Kot listja in trave in že skoraj so pri glavnih vratih. Jo, če je pa to res, potem jih ne bomo mogli sami premagati. Viš moral se bomo pogajati. Sporoči tatarskemu vladarju, da se želim sestati z njim. No, kaj čakaj, dajmo, to je bil prav. Mogočni tatarski vladar, Ogrski kralj. veš, ko sem pogledal čez obzidje, sem zagledal tvojo vojsko in videl sem, da so pogumni tvoji možje, ampak pogumni so tudi moji in škoda se mi zdi prelivati njihovo kri. Poslušaj, takole ti predlagam. Kako bi predlagal? Aha, že vem. Vse kraljive zaklade, ki so mi še preostali, ti dam, če nam prizaneseš in svojo vojsko se umakneš iz mojega Ogrskega kraljestva. Ni v moji navadi, da bi odhajal brez zmage. Boj mora biti. Imam pa predlog. Veš kaj? Imam velikana, ki je tako močan, da ga še nihče ni nikoli premagal. Pošli tudi ti po svojega najboljšega moža in naj se pomirite v boju. Če zmaga tvoj, bomo zapustili Ogrsko kraljestvo. V nasprotnem primeru pa vas brez milosti napademo in pokoljemo. Kaj pa naredim, s tem nimam nobene izbire. Ja, prav, sprejmem tvoj predlog. Takoj, ko moj najmočnejši mož prispe na dvor, se bosta spopadla. Velja. Ser, Takrat. zberi še ostale slej in pojdite in poiščite v mojem kraljestvu najmočnejšega moža, ki se je pripravljen spopasti s tatarskim velikanom. In ne vračajte se, preden ga ne najdete. Kraljevi zbir so prehodili celo kraljestvo po dolgem in počez. A niso najdli nobenega primernega kandidata, ki bi se lahko spopadel z velikanom. Ni jim preostalo drugega,
kot da se napotijo še v sosednje dežele. En od njih je tako prispel tudi v Petrovo vas. Kralj Ogrskega kraljestva išče junaka, ki se je pripravljen spopasti s tatarskim velikanom. Le tako bo Ogrsko kraljestvo obvarovano tatarskega napada. Ponujena je velika nagrada. Vaščani osilnice so ga napotili k Petru Klepcu. A ko ga je zagledal, je najprej mislil, da so ga naplahtali. Si ti Peter Klepec, fant, ki je izredno močan? Ja, sem. Ogrski kralj te potrebuje. Tatari oblegajo njegov dvor in bodo napadli, razen, če se najmočnejši mož v njegovem kraljestvu spopade z njihovim velikanom. Kaj, v vašem kraljestvu nimate nobenega drugega močnega moža, da prosite mene, tujca? Samo se vsi najmočnejši možje bojijo velikana. In kot sem slišal, je tvoja moč 10-krat večja kot njihova. Veste, saj bi vam pomagal, ampak ne morem kar tako zapustiti matere. Peter, ti lepo idi z njim. Jaz bom že zmogla. Če so ljudje v stiski, je edino prav, da jim pomagaš. Pa saj ne bo zastonj. Kralj te bo bogato poplačal. Kako močan pa je ta velikan, o katerem? Zelo je močan. Zelo. Ali zmore dvigniti skalo? Kakšno? Ja. Ali zmore izruvati drevo s koreninami vred? Ne, drevesa ne more nihče izruvati. Pač, jaz moram. No prav, pomagal bom. Pojdiva. Ko sta prispela na dvor, so se dvorjani čudili Petru Klepcu in zmajevali s glavami. Ta naj bi premagal velikana, saj je še dečak. Tudi kralj je bil razočaran nad majhnim dečkom, ki ga je sem privedel priden. Ti, Peter Klepec. Ja, sem. Ja, pa veš, zakaj si tukaj? Ja, vem. Ja, pa si dovolj močan, da premagaš tatarskega velikana. Ja, če velikan ne more izruvati drevesa s koreninami vred, potem ga bom z lahkoto premagal, ampak če ne verjamete moji moči, vam lahko dokažem. Ja, prav. Prinesite konjsko podko. Prinesite jih 5. Neverjetno! Če premagaš tatarskega velikana, te bogato obdarim. Samo povej, koliko želiš. Prosil bi vas za vrečo sladkikov, da z njo obdarim mater in ostale vaščane. Dogovorjeno. Če si pripravljen, se sedaj kar odpravimo k tatarskemu velikanu. Vojaki zagledali Petra Klepca, so se začeli krohotati. Najbolj glasno se je smejal prav velikan. Kralja je zaskrbelo, da ni mogoče vseeno naredil napake, a Peter Klepec
se je pogumno postavil pred velikana. Pozdravljen. Prišel sem te premagati. Velikan je srdito zarenčal in napadal. Kralj in zen sta od groze zamižala, saj sta mislila, da je s Petrom konec. Da je Peter močnejši od njega in da ga ne bo zmogel premagati. Usmili se me! Usmili se me! Tatari so skupaj z velikanom zbežali in niso napadli Ogrskega kraljestva, saj so se vsi ustrašili Petrove nove moči. Kralj in dvorjani zelo hvaležni. Več niso praznovali zmago. Nato pa, kaj se je zgodilo potem, boste izvedeli naslednji dan. Ali niste imela grozen pretep ta velikan in Peter Klepac? Ste bilo kaj strah? Mene pa priznam, je bilo čisto ničkeno strah, ampak sem vedela, da bo Peter Klepac zmagal. Povejte mi, kaj ni bilo lepo od Petra Klepca, da je pomagal kralju Beli. Mislim, tudi sama rada pomagam, ampak ne vem, res ne vem, če bi se bila ravno pripravljena spopasti tako ogromnim in mogočnim velikanom. No, kaj pa, otroci, kaj pa, če bi se tudi danes naredili pomagati drugemu in biti prijazni? Bo šlo? Ja, odlično. No, pridite še jutri, da zvemo, s čim vse se je mogel spopasti Peter Klepac.